in postopku vlogo, nalogo nadzora skrutini v angleščini in edino prav je, da to vlogo in možnost do konca izkoristimo. Zato ne moremo v tem trenutku reči, kako bi oziroma bo odločil Evropski parlament, ker odloči lahko samo skozi svoje glasovanje. Ampak kako se bo stvar razvila in ali bo lahko od zamrznitve stopu do zamrznitve, kot je prvi rekel gospod Sosič, pa zavisi veliko tudi od Evropske komisije in Evropskega sveta, ki lahko sama presodita, da ta dokument ni zrel za glasovanje. Zato še nismo prišli do te faze. V tem trenutku poteka zelo poglobljena razprava in prav je, da počakamo na njene rezultate.